vsem in pozdravljen zdaj na moj kanal. No, danes sem za vas pripravila prvi Halloween video, ker smo že začeli vstopili v oktober. Sem se odločila, da bom vsako nedeljo objavila en Halloween video. Tokrat je pač na sporedu tale video, oziroma tale make-up. To je ful simple, zgleda mogoče malo zakomplicirano, ampak je ful na easy za narediti. Rabite dejansko pač, ok, ta stran je navaden make-up, ki ga mogoče delate vsakič za ven. Ta stran je pa v bistvu kot okostnjak varianta, rabite črn eyeliner, črno in rjavo senčko in pa belo barvo oziroma barvico. Dejansko ne rabite veliko stvari za to in ja, čist je simple, če te zanima, kako sem ga naredila, pa glej naprej. Začela bom s temle primerjem od Make Up For Ever in pač tega sem zbrala zaradi tega, ker mi zapolne moje pore in da se bo nanos ostalih stvari na kožo lažje zabrisal. Ok, ker bomo delali polovico obraza samo navaden make-up in polovico obraza okostnjaka, bom najprej naredila levo polovico, ker bom imela navaden make-up. Začela bom pa s temle pudrom od Estee Lauder, Double Wear, tako da ga bom kar nanesla. Glede na to, da bom na levi strani obraza delala navaden make-up oziroma večerni make-up, ki sem ga naredila že velikokrat v prejšnjih tutorialih, bom ta del mečkem prevrtela naprej, tako da bomo se pol mečkem bolj posvetili desnej strani obraza, kjer bom pa delala okostnjaka. Ok, levo stran sem zdaj naredila, usta sem si še pustila, ker jih bom na konc namazala, tako da zdaj je pa čas, da gremo na desno stran. Zdaj začela bom na desni strani z mešanico med tole belo barvo, ki se aktivira z vodo in temle pudrčkom, ki sem ga v bistvu že nanesla na tej strani, tale spet ta Estee Lauder, tako da bom spet isto nanesla po desni strani in pač z gobico, potem pa nadaljujemo naprej. Okay, če mislite, da ne rabite tele bele barve, lahko načeloma uporabite kakšen zelo svetl puder. Pač sam gledajte, da bo veliko svetlejši od vaše naravne polti, zaradi tega, da bo pač dober učinek pol pri celotnem make-upu za okostnjaka. Zdaj bom še tole stran fiksirala in sicer s temle pudrom v prahu. Začela sem z tole temno rjavo, ki gre pač po celotni obrvi. Nadaljevala bom pa s tole črno senčko iz Milanijeve paletke, ki sem jo dobila od Click to Shake. Ok, sem vas dala mečkom bliži, da boste lažje videla, kaj se bo dogajalo zdaj na desni strani obraza. Zdaj obrv sem že naredila, tako da to je samo na začetku, mogoče bom na konče mečkom popravila, ampak dajmo zdaj iti najprej na učke.
In za oči bom začela s temle gel eyelinerjem od LA Girl, ki ga lahko dobite na klik dušik. Bom v spodi pustila vse linke in povezave do vseh teh stvari, ki jih bom pač danes omenila v videu. V paketku dobite, se pravi, eyeliner in pa tale čopiček, tako da bom jaz kar tega uporabila za nanos eyelinerja na oči. In nanesem eyeliner po premičnem delu veke. Ok, zdaj bom pa vzela spet tole paletko od Milania in s črno dejansko samo zafiksirala ta eyeliner. Ok, zdaj bom pa s tole temno rjavo iz paletke probala zabrisati, se pravi, zunanje robove tega eyelinerja. Na koncu bomo dodali še črno čez, tako da ne se sekira, če na začetku ne bo zgledal perfekt. Ok, zdaj bom vzela tole drugo, najtemnejšo rjavo in jo nanesla spet na zunanji rob tega, kar smo do zdaj naredili. Ok, zdaj pa spet vzamem črno in jo dejansko nanesem spet čez ta del, kjer smo dali eyeliner in pa se pravi do nekje sredine tega prehoda. Ok, preden grem naprej na nos pa na usta in pa na ličence, bom še mečkano obrvi popravila in še mečkano jih bom pač zatemnila. Obrv je dokončana in grem zdaj naprej na nos. Nos bomo spet naredile z temle gel eyelinerjem. Ok, zdaj grem pa naprej na ličence in bom vzela tole temno rjavo senčko na en tak dost spet ploščat čopič, ja, da bom izrisala v bistvu začetek, pa bom pa zasenčila na gor. Ok, zdaj nam manjkajo pa samo še zobje oziroma usta, tako da bom spet uporabila tole belo barvo. Nanesla jo bom dejansko čez celoten predel ustenc, potem bom vzela pa tale gel eyelinerček in dorisala noter zobe.
Okay, zdaj bom na tale učok dodala še mečken maskare. Umetne trepalnice bom na tej strani spustila, ker se jih itak ne bi neki ful velik videl, zaradi tega, ker imam pač tako zatemnjen uč, tako da bom samo maskaro nanesla. Da zaključim ustnice, bom zdaj dodala še tole Milani tekočo mat šminko. Tale je v odtenku 37 Dearest in dobila sem jo spet na Click to Chic. Ok, zdaj pa da zaključim tale make-up look, sem od moje leče Picasso in optike Valis dobila tele bolano hude kontaktne barvne leče, tako da bom v bistvu dodala jo samo v tale učak in se vrnem takoj nazaj. Ok, punce, tole je končan make-up look in kot vidite, tale lečka v učku naredi res noro razliko. Meni je bolano, sploh tale stran tukaj je wow. Ok, kar se tiče zobkov na tej strani bi lahko bili mečko in lepši narejeni, ampak ker sem delala to zdajle prvič na kameri, bodimo pošteni, pač ni perfect, ampak vaja dela mojstra, make-up je zabaven, tako da bo naslednjič boljš. In pa, da ne pozabim, tele tri stvari, ki sem jih uporabila v videu, se pravi tale LA Girl liner, Milanijeva paletka senčk in pa Milanijeva tekoča šminka, v spodi v infoboksu vam bom pustila povezavo do vseh teh treh izdelkov iz Click to Chic in pa ne pozabite prečekirati infobokse tudi za eno kodo s popustom, ki jo lahko uporabite vse do 2. novembra na strani Click to Chic za izdelke LA Girl in pa Milani. Ok, kar se tiče pa leč, sem jih pa dobila, kot sem že prej rekla, na moje leče Picasso in tole so leče Color View Crazy Lens. Tele so v barvi White Zombie, vem, da jih imajo še ene par različnih, meni so ful všeč ene rdeče, ki se imenujejo Vampire, tako da ne pozabite prečekirati, vam bom v spodi v infoboksu tudi to pustila. In ja, jaz mislim, da je to to, upam, da vam je bil make-up in video všeč, definitivno se vidimo čez par dni v novem make-up tutorialu. Čau! A ja, pa da ne pozabim, v spodi v infoboksu vas čaka tudi ena nagradna igra v sodelovanju s Click to Chic in v bistvu lahko vse podatke najdete tudi na moji Facebook strani in pa na Instagram profilu. Srečno!